Kmečki glas založba najavlja novo knjigo Vodni vrt, kjer je predstavljena vrtna blaka, naravni plavalni ribnik in vrtna savna. Naravni plavalni ribnik je namenjen ljubiteljem narave. V veseljem bodo rastline in živali, s katerimi se boste lahko delili svoj košček kraja. Savna se v tokratni izdaji vrača nazaj k svojim koreninam, na vrt. Odprta z vsaj ene strani, velike steklene površine omogoča razgled na okolico in vodo. Ogrevanje je vedno na drva in čas priprave ni nikoli daljši od električnega gretja. Lopa za savno je brez električne razsvetljave. Svetloba prihaja vedno le iz korišče. S pomočjo nove knjige si vse lahko uredite sami ali pa le dobite idejo, kako vaš vrtni prostor izkoristite do konca.